če pač nekdo želi štartati s podjetništvom, pa nima lastnih sredstev, pač potrebuje kredit ali pa potrebuje investitorja. Zdaj, realno seveda je v naši državi in na splošno družbi start-up scena zelo močna pri projektih z veliko dodano vrednostjo, tam je pač so investitorji pripravljeni vlagati. Vsi ostali projekti podjetniški se morajo pa začeti ali z družinskim kapitalom ali pa z krediti na nek način. Tako je seveda iz inicijative za pravično banko, ki obstaja že kar nekaj let, ob interesu za pridelavo konoplje v naši etri skupnosti, pa šlo pa do tega, da kljub vsemu štartimo z tem osnovnim povezovanjem med ljudmi, ker osnovno povezovanje in ta samo pomoč na nek način se je tudi začela v zadružništvu prav v bančnem sektorju. Se pravi, prva zadruga je bila banka, ni bila kmetijska zadruga, kar mnogi mislijo. Tako da je nekako to pošlo kar samo po sebi. Če bo pač potrebno, če se bo potreboval denar za nov kombajn, kdo bo ta pa denar skupaj spravil, zadruga za etično financiranje, pač eden bo dal več, en bo dal manj, vsi ga bojo potem na konc koncev ta stroj uporabljali. Se pravi, na podlagi tiza, kar smo prej mi mislili v inicijativi za pravično banko, se nekako zmeram bolj potrebovali, da v naši družbi nismo zreli za samostojno etično banko in da je že veliko to, da se pa začnemo med sabo povezovati in seveda od trenutku, ko potrebujemo finančna sredstva, tako ko smo delali samo prispevke za kabelsko televizijo, pa prej samo prispevke za vrtce in tako naprej, takrat pa zložimo skupaj določena sredstva. Ja, realno je treba vedeti, da mi, ki smo bili v Investment Ready programu na Dunaju, sem se jaz spravljala notri skupino za to množično financiranje, ker so bile same banke, avstrijske, evropske, ne etične, banke. In sem jih poslušala, ne, kaj so oni pripovedovali. Seveda velika priložnost oziroma izziv tem velikim sistemom, multinacionalkam in velikim bančnim sistemom je to, da realno vedno stojijo med ljudmi, kadar imajo ljudje en svoj način organizacije. Ne, se pravi, Kickstarter in te množično financiranje je uspel, ve se, da je tle v zadnji že par 100 milijonov evrov, bilo že prvo leto investicij v start-upe, da je zdaj realno pride ven projekti, ki imajo direkt sami investitorje za 12 milijonov evrov. In seveda bančni in finančni sektor se želi tukaj vmes postaviti. In realno, samo prispevk oziroma ta logika, da se ljudje pa sami organiziramo v svoji zadruži za etično financiranje, brez da potrebujemo zraven bančno inštitucijo, ki bi realno tukaj svoje stroške zaračunala prevelike, je pa res bila istočnica zelo močna. Tako v tem trenutku zadruga za etično financiranje si zadružniki lahko posoja lastnim zadružnikom, ne sme posoja izven zadruge. Se pravi, vsak, kater želi dobiti čebelco, mora biti zadružnik. Absolutno je tle so zadružna pravila in etična pravila, ki so pač osnova. V pravila, ki so jih na Hrvaškem že vzpostavili, ki bomo mi z veseljem kopirali, zato ker smo pač opozovali, kako oni delajo, pri nas smo pa bolj iskali pač prve pravne oblike v smeri etične banke, je v bistvu ta, da tist, kater želi dobiti čebelce, lahko dobi 8-kratnik svojega zadružnega vložka. Za eno leto nimamo plana, ker se je zadruga, bo imela prvi pravi občni zbor v roku meseca in pol. Je pa cilj te inicijative, kateri smo pač to organizirali, da smo se ustanovili, da se zbere do novega leta 2 milijona evrov. Zakaj glih 2 milijona evrov? Zato, ker ZEF-u na Hrvaškem samo toliko še manjka, da pridejo do ustanovnega kapitala, ki je njihova narodna banka postavila na 15 milijonov. Čeprav je zakonsko treba imeti samo 5 milijonov, so v bistvu postavili njim tako velika merila za to, da bi jih ustavili. Mi imamo zelo močno povezavo z EFA Hrvaška, ker namreč ugotovili smo, da ima etika svoje meje in to državne meje. In dolg časa smo preziskovali te etične banke, kako funkcionirajo, kadar je na druge trge, kako izgledajo podružnice etičnih bank in smo ugotovili, da je ko gre enkrat v drugo pa državo, se ne obnašajo enako v svoji državi. Zato smo ugotovili, da je treba sodelovati na etičnih načelih med ljudmi in Goran Jeras ima očeta Slovenca,
ves čas je del E3 skupnosti, ves čas sodelujemo na vseh področjih. Seveda ob obremenitvi vsak svojim delom se ne srečujemo glih tako pogosto. In seveda ta povezava, človeška povezava je zelo, zelo močna. Jaz osebno in naša E3 skupnost se sploh tega projekta ne bi lotil, če ne bi bilo Gorana Jerasa. V bistvu mi smo ugotovili, da pri nas država, kljub vsemu funkcionira boljš, kakor tam, kjer je Junus nastal. Se pravi, mi kot kreditiranje socialnemu podjetništvu nudi podjetniški sklad, tudi pri nas je to mi kot kreditiranje do 1000-2000 evrov stvar, ki jih družina še kar zmore. No? Se pravi, mi nismo take situacije, da bi bil Junus model za nas uporaben. Tudi na nek način velik start-upov v E3 skupnosti je nastalo na mikrokreditiranje družinskih članov. Se pravi, v bistvu bolj kot investicija, ne kot kredit. Goran Jeras je delal v tujini kot svetovalec za informacijske sisteme v bančnem sektorju, tako da v bistvu on in njegova ekipa so trenutno v vrhu, strokovnem vrhu za risk management in so naredili komplet nov softver, ki je v bistvu realno na podlagi, kako so banke včasih delale, 30-40 let nazaj. Da ni bilo teh bančnih produktov, ki so potem za vse enake, pa pride iz kmetijstva ali pride iz industrije ali iz nekje druge, ampak se mora produkt prilagajati stroki, branži, kar pomeni seveda, da se oceni projekt, produkt, pač ta start-up, glede na vse ekonomske, gospodarske kazalnike, glede na cilje, ki si jih ta podjetnik zastavi in se seveda te cilje kot številke tesno spremlja. Ne spremlja se številke samo finančne, ampak se spremlja številke v smislu, ne vem, če pač nekdo dobi kredit za novo potovarno, koliko kupcev ima, koliko se je prodal, v kjer države je prodal. To so vse številke, katere so pomembne, da se jih spremlja pravočasno. Zakaj? Da potem lahko realno to financiranje narediš pravočasno in seveda s tem podjetniku omogočaš, da se ukvarja s svojim osnovnim poslom. Tako je treba vedeti, da smo tudi v tem ocenevanju projektov na tem, da se v bistvu sam strošek te etične banke, ki bo nastala slej ko prej, tudi zniža. Zakaj? Ker se lahko tisti, kateri so mentori temu projektu, obnašajo kot bančniki. Se pravi, banka ne bo podvajala stroškov. Ne? Se pravi, tisti, kateri bo ocenjeval projekt za banko, ga bo mogel tudi potem tesno spremljati in seveda pa zagotavljati, da se bo pravočasno ukrenil kaj, če bo kaj, kakšen riziko prišel na plan. Tukaj je absolutno to, ta problem, ki so ga na Hrvaškem zelo hiter imeli, izziv, da je lopet zadružnikov zelo velik, ne? Se pravi par sto takoj. Seveda pa par sto zadružnikov ti ne moreš z glasovanjem delati enako kvalitetno, kot če je to manjša skupina. Zato se je nekako uvedel ta delegatski sistem, oziroma to, da se pač zadružniki združujejo v določene manjše skupine, ki seveda delajo tudi potem svoje plane dela. Kaj to pomeni? To pomeni, da to medgeneracijsko sodelovanje, izmenjava določenih izkušenj, banka znanja, delitev osnovnih sredstev, sestava projektnih skupin, že partnerskih takih, da vsak nekaj prinese, pa se realno pa zato potrebuje bistveno manj finančnih sredstev. To je vse stvari, katere se na ZEF-u na Hrvaškem zelo intenzivno pa dogajajo. In tudi pri nas smo ravno pa zato šli tudi v Belo krajino iz strani E3 skupnosti inicijative za pravično banko, da prvo podpremo to sodelovanje, ker seveda v tem primeru se te manjše skupine formirajo in seveda v tem primeru se ocenjevanje projektov, ki so potrebni, spele bistveno bolj učinkovito. Ve se, da če je skupno za to, da se tam prideluje konoplja, če je skupno za to, da se investira v določen kombajn, ki ga bojo potem vsi uporabljali, bo seveda amortizacija tega kombajna to večja. Če bo se to šli na osebo, ne, bo je pač teh, tako kot imamo mi traktorje v kmetijstvu, bistveno preveč. Ne. Moram reči, da ni to stvar, katero bi samo uvajali samo mi kot zadruga za etično financiranje, tudi razpisi naše države in ministrstva za kmetijstvo in dele ministrstva za delo in ministrstva za gospodarstvo nekako
intenzivno pospešuje to sodelovanje večjih pravnih oseb skupaj. Zakaj? Ker se pač vsak uložen evro prinese večji učinek in manjše riziko. Ne, seveda ne, ampak to je en tak inkubator, bi rekla, zato ker je tak zaprt sistem in mi smo skozi konopljo že začeli podobno sodelovanje, kot bi zadruge. Žal je tudi, tako kot banke imajo slabšalen prizvok, ima tudi zadruga slabšalen prizvok. In je treba ljudem spet vrniti zaupanje v neke sisteme. In mi smo skozi društvo Lanko že začeli s tem sodelovanjem, se pravi teh 100 članov, ki seje vsak manjšo količino, tako da ni prevelikega rizika, imamo skupni dan sejanja in en kmet vsem seje. Skratka, konoplja je nekaj, kar nas je naučila sodelovanja. In meni se zdi to najlepše, ker ti, tako kot je Lenka rekla, prej ima vsak kmet svoj ogromen traktor, vsak solira in tako. Medtem, ker tukaj ravno pomankanje sredstev za pridelavo in predelavo nasili v povezovanje. Tako da smo hkrati orali, hkrati sejali, hkrati žanjemo. En od naših članov je predelal žitni kombaj, da lahko potem gre po vrsti in vsem nam požanje. Potem imamo enega, ki nam olje stiska, moko naredi in potem imamo tudi skupno informacijsko bazo glede trženja. In to se je tudi preneslo na Ministrstvo za kmetijstvo, gozdarstvo in prehrano, kajti na KGZ-ju smo ravno tako naredili vse slovensko združenje za konopljo, ki združuje pridelovalce od Primorske do Prekmurja, Gorenjske, Dolenjske in Bele krajine in smo naredili delovne skupine. In tam obstaja skupina za semena, skupina za pridelavo in predelavo, skupina za stroje in skupina za trženje. Tako da se izkušnje izmenjujejo, kar je pravzaprav nekaj popolnoma novega v Sloveniji, da smo začeli sodelovati in si pomagati.